sedaj smo v obratu Roto Molding, kjer izdelujemo izdelke po sistemu Rotoliva. Če pogledamo ta vrteča orodja, v njih nasujemo sodovino. Glavno so to polietileni. Polietilenske granule, najprej v mlinarni, na koncu obrata, zmeljemo v prah. Ta prah se stehta, nasuje se v orodje in stroj prične rotirati. Stroj rotira v vseh smerih, zato se tudi reče rotoliv. Ko je orodje sestavljeno, potuje v peč. V peči se vrti in se greva tako dolgo, da se prah oprime stjen in nastane zunanja oblika orodja. Tu ni notranjega orodja, zato se debelina stene in ostali parametri dosegajo samo z rotacijo. To je, mi pravimo, izdelek skupaj. Pride v nahlajenje. Ventilatori ga hladijo toliko časa, da se izdelek utrdi do te stopnje, da ga lahko izvlečemo iz orodja. Ta čas je v stroju druga roka in ta čas razdiranja se uporabi za to, da se v peči skupa naslednji izdelek. Zdaj, ko vidimo to največji peč, kateri lahko izdelujemo izdelke do 4 metrov premjera. Ostali stroji so malo manjši in če gremo pogledati v tej smeri, bomo videli, kje se izdeluje sukalnica. No, zdaj smo pred malo manjšim strojem, ki ima pa 3 roke. No, tu vidite, da so pa potem na vsaki roki številna urodja. Pravi, približno vsakih 20 minut gre roka v peč in po ciklu približno 1 ure pade iz urodja en izdelek. Seveda, toliko kot je urodje, toliko je izdelno. Tu zdaj vidite, kako se urodje sestavlja, ravno so nasuli noter materijal. Urodje se prav kalupi za izdelavo izdelkov. Koliko kot je izdelkov, toliko je kot, najmanj koliko je kalupov. Za vsak izdelek je svoje urodje. Mi imamo tudi svojo urodjarno, svoj razvoj, svojo konstrukcijo. V tem oddelku imamo zaposlenih 27 inženirjev, strokovnjakov, urodjarjev in vsa urodja, ki jih imamo v hiši, pa jih je preko 300, so izdelana v našem podjetju. Razvita v našem podjetju. Moram podariti, da smo tudi razvojni partner za številna slovenska in tuja podjetja in jim pomagamo razviti izdelke, ker namreč razen svojih blagovnih znam izdelujemo tudi številne izdelke za tuje naročnike. Pomagamo tudi pri razvoju, številnim smo razvojni partneri. To je tvoje hiše sukalnice. Sužalnica bo desetletja služila svojemu namenu. Sef naročimo, sef se postavi na CNC stroj, naredi se zareza za žalno vizitko, izvrtine za pritrditev podmožja in otišja in se na montaži sestavi. Более
20 minut na tem strojem. Potem bo se 20 minut na grajenju. Potem imajo pa fante 20 minut časa, da vse to razgrejo, poberajo ven orodja, se pravi izdelke iz orodja in nasujejo ponovno material. Problem teh sveč, ki jih mi prinašamo na grobove, je, oziroma na pogrebe, da nimamo izbire. Lahko prineseš svetje, ki je naslednji dan uvenelo, potem pa prinese sveče, ker nimaš druge izbire. No in zdaj imamo na izbiro, da prinesemo finančni prispevek, svojci se pa potem sami odločijo, ali bojo ta denar porabili za svečko, za cvetje, za stroške pogreba in tako dalje. Poglejte, če se spomnimo leta nazaj, ko smo začeli ločevati odpadke, ista zadeva. Treba nas je bilo osvestiti, da bomo znali ločevati odpadke, ampak dokler nismo imeli zabojnika z rumenim pokrovom, da smo embalažo lahko ločevali, tega nismo mogli narediti. No in v tem primeru imamo zdaj sužalnico in imamo možnost izbire. Tu zdaj vidimo roko z 8 orodji. Ta izdelki v teh orodjih so zdaj gotovi. Zdaj bojo fantje začeli razbirati orodja in enega po enega izvlekli izdelke. Tu je zdaj še vroč izdelek, mehak, sorovec. Zdaj ga bojo fantje obrezali, očistili. Kjere vrste plastika je to? V glavnem so to polietileni. Kaj lahko predelujemo tudi polipropilene. Kaj je značilno za to vrsto plastiko? To vrstna plastika je ena izmed najprimernejših za izdelavo kanalizacijskih sistemov. Se pravi, lastnost polietilena je odpornost na najrazličnejše sestavine fekalnih sistemov. Izredno dolga življenjska doba. Hkrati pa po zaključku življenjske dobe tega izdelka je zelo enostavna ponovna uporaba surovine. Kako približno je ta življenjska doba dolga? Naprimer, pri infrastrukturnih izdelkih je določena z standardom in mora dosegati 50 let. Z to pripravo dosežemo, da ima spojka predpisano toleranco. To je namreč spojka kanalizacijskega jaška. Tu vidimo naslednji izdelek, ki je eden od manjših kanalizacijskih jaškov. Konkretno je izdelek za odvodnjavanje na nemških avtocestah, ki je izdelan za tujega partnerja. Pri teh velikih izdelkih gre za to, da je tu še vedno precej ročnega dela. To ni tako kot pri brizganju teh manjših izdelkov, ko izdelki na kratek čas sami letijo iz stroja ali imamo zraven avtomate, posluževalce. V kolikih smenah delate? Delamo v 3 izmenah. Ja, industrija 4.0.
časoma bodo, ko bodo, predvsem, ko bodo na razpolago ti roboti, ki bojo lahko delali skupaj z ljudmi. Do takrat pa seveda samo določene faze. No, 30 milijonov evrov v proizvodnji nam realizacija stalno raste, so se vedno izdelujejo nova in nova orodja, smo konservativni, se pravi delamo po lastnih zmožnostih, z lastnimi sredstvi in naš plan je običajno povečati lansko leto proizvodnjo za 10%. 30 milijonov, za koliko je to več kot po lanski predstavljajo? Cirka 10%. Kako priček? To bomo pa vedeli v koncu leta.